Če se za diskusijo... Ja, zgodbo. Nekaj bi se jasno zahvalil kolegici Tatiš Tube za odlično predstavitev, vedno znova preseneča z detajli, ki potem takmo zarek izpogobnjo eno čedalje bolj, tako rečemo, ostro in pripričljivo podobo. Kar bi je všeči bil tisti navedek v zvezi s Majeronom, ki si je prizadeval nekaj sodnikov ohraniti tudi za univerzitetno kariero. Ta isti Majeron je nekaj desetletij pred tem v članku, ki ga je objavil slovenskem pravniku, trdil, če hočemo uveljaviti slovenščino kot uradni jezik, potrebujemo njeno znanstveno poučevanje, kar pomeni univerzo. To se pravi, razlog za ustanovitev univerze ni bil prestižne narave, ampak je tu popolnoma lahko rečemo nuja preživetja oziroma zaživetja slovenskega jezika. Drugo je pa Pavlovšičeva pripomba o dunajskih odličnjakih. Tudi tukaj se kaže ena velika modrost teh dunajskih odličnjakov. Najlažje je razveljavljen. Veliko težje je delati nove predpise in to napravo smo recimo v veliki meri zagrešili leta 1991, ko smo šli dobre predpise namesto, da bi jih novelirali oziroma naredili še boljše, zamenjevati s predpisi, kakršne pač danes imamo. Namreč, če govorimo o pravnem področju, potem se treba zavedati, da je predpis samo prvi korak. Velik del pravnega življenja mu zagotavlja pravna praksa, ki seveda z razveljavitvijo odpade in je treba šele tiskati na vezne točke. Druga stvar, ki je v tem kontekstu pa seveda enako pomembna, so pa komentarje teh predpisov, ki omogočajo potem neko smiselno in prepričljivo razlago. Zaradi tega je ta odločitev ne samo soočenje z realnim stanjem, ker bi lahko rekli, da težko zagotovili tako obsežno zakonodajno dejavnost, in zato tudi prva je ostavila v vsaj na civilnem področju različna pravna območja, ampak tudi, lahko rečemo, en obnovljen pogled v naravo pravne varnosti in stopnjevanja prava. Imam pa še eno pripombo, da predavanje profesorja pri 57. tiste čiste niso bile, so bile kar drastične. Pri čem je treba vedeti, potekale so na dveh ravneh. Eno je individualna raven, ko nekoga s fakultete poženijo, in to se je dogajalo v večvalovih, recimo na pravni fakulteti. Drugo je pa institucionalna raven, ki je veliko manj vidna, pa veliko bolj nevarna. Ko se pristojnost za habilitacijo oduzame univerzitetnim ljudem. In to tudi vemo, so bili različni poskusi, sprva neuspešni, potem pa lahko rečem opravljeni sodnikov. Hvala lepa. Ja, naprej, prosim. Ali Božo, kaj v zvezi s tem povedal Božo? Ne, jaz sem rekel, da je resora zmerja z drugimi področji, da je pa zadeva na meditacije, pa to je bila tvoja intenca, da so se prenesle izprve. To ni samo vprašanje neke čiste nove jaze, ampak tudi če ga podreje nove jaze, nekaj našliški. Jaz bi mogoče samo v zvezi s tem še imel eno pripombo. Relekcije, ki jih tako ljubimo na Ljubljanski univerzi, ne? To so, v bistvu, to je produkt čiščenja. Ne? Leta, ne vem, kje ga 57 mesecev je bil ta zakon, ki je predvidil relekcijo. Ne? Prej je bil redni profesor in izredni profesor. Prej je bil človek izvoljen od docenta in je to ohranil do nadaljne izvolitve in tako naprej. Ne? Potem je pa seveda zato, da bi se odstranili nekateri, ki pač niso bili zaželjeni, ne? Te so šli saj na naši fakulteti v glavno v pol. Nekateri. So se umaknili pred izvolitvijo v redno profesuro, recimo Balc, akademik Balc, na tak primer, pa Leben in tako naprej. Ne? Pri profesorjih, kjer pa to pač ni bilo mogoče, se je pa zgodila afera Sovi. Prosim. Ja, jaz bi Božeta vprašal to, pač znam podatek, kako ne bi šlo do preimenovanja univerzo kralja Aleksandra, pa me nekaj zanima, a je razen samega
izobraževanja Milana Vidmarja še kakšni podatki, ki bi potrebovali ta razlog, da, je bil, da bi prišlo do razlog dopolnitve, če ne bi se po njem imenovala. Ali je še kakšni drugi viri obstajajo, ali je samo ta podatek? Ker malo me spominja na tega od Korošca, ne, majestete SSU-5, sicer odlično paše v tekst, ampak nobenega takega dokaza pa še nismo najeli razne izdelave. A je tudi v tem primeru tako, ali smo jo zato nisi kakšno drugi še? Ne, ne, mi se strinjali o stavu, tudi ne, da ta stav spomni je Korošca. Res je, ne. Lahko je tudi to... Ne, lahko je res. Pravzaprav neko upravičilo, da ni bilo njeno ravnanje, ki bi tudi kritizirano. Tako da razprava, ki so del vsaj, kar jaz vem, da to bi v resnih arhivih nisem najbolj nič, ampak razprava, ki so del, so da naknadno, po že storjeni akciji. Tako da, ja, to bo stalo nedopoljeno, ali bi res do tega prišlo, ali je pač to nekako obliko malce, da bi ljudje hodimo. Hvala. Prosim. Moram da najprej omenil, da govorimo o političnosti univerze in kaj je to političnost v univerzi. Spomnil sem se, čisto prav pripomnil na primer, čist iz konca 70-ih let na moje fakultete, takrat sem bil študent, začel je prvega leta, to je takratna višja škola za socialne delavce. Problem je tam ostal v organu predjenju, ki je bila ko je zapuščal tisto službo sodno,
da vidiš, kako so se razvijali. To je vse čas, ki je bil v sodni službi, je bil honorarni predavatelj na pravni fakulteti. Me lovo vsega, da spominja na tisto, kar je bilo že v prejšnji sekciji rečeno. Torej, ne smemo izgubiti tisto priložnost, ki jo imamo leta 1919. Ker znam, tukaj imamo priložnost, je treba izkoristiti. Argument preškrlo, da ga dobimo, torej, da ga dobite takrat na fakulteto, je, ni več delovnih mest. In seveda, bo zapustil sodno stroko in zadnji argument, ki ga že je prihajal, da ide takrat, ne vem, nekaj, da dobite takrat, piše, poslušajte, če nam ne odobrite novega delovna mesta, smo ga zgubili, da zdaj smo ga imeli vsega honorarnega predavatelja za vse te njegove novosti, ki jih je upeljeval, torej imenično pravo, oralno pravo in tako naprej. Prav, vzel bo službo ali na višjem sodišču, na katerem bo v Mariboru, ali pa na stolo še dmerice, kamar ga vabijo v Zagreb. V trenutku, ko bo šel iz Ljubljane, mi izgubimo predavatelja in teh predmetov več ne bo imeli, ker se vidi, ta je jezika lepo povezan. Mi poprašam, ker si mi porodila eno pravila, eno vprašanje, je bilo se to, da je to stvar poučevanja, mi pa pozanimljali, da ali so ti potem diplomanti juridične fakultete, terminološko, torej od Vajnega Fišer in od kolega Kranca, dobro je zobraženi pri slovenski terminologiji, ali so pri navedni se uporabni samo za sodno prakso v slovenskem delu države, ali je bila rekočna taka narejena analiza, kako bi potrebno bil, koliko so dejansko potem obladali pravno terminologijo v srbo-hrvaščini in bi lahko zasedel še mesta po drugom državi. Ker vemo nekateri, ker je ministrstvo prosvete, ki je bilo enotno in je pošel slovenski profesor in gimnazija in Karlsko, ne, je bilo to zaradi katere lahko težava, ker jezika niso to obladali. Pa bi imel še vprašanje pa za kolega Bojna, ko si še tako izrazil čisto, da univerza se je izogibala o političnemu opredeljevanju. Ali ni že to izogibanje političnemu opredeljevanju v času okupacije je že eminentna politična gesta? Se strinjam. Jaz sem tukaj se osredotočil, kot sem rekel, na ene vidike. Tukaj bi bilo seveda treba političnemu opredeljevanju še razširiti, zlasti glede notranjega spopada. Tudi tega nisem omenil, ker pa je seveda na nek način samo po sebi omenjeno univerza, ko smo to slišali, da božo je to natančno šlo, bi rekel, genezo, kako je spohne sami univerza, njena soodvisnost, vsaj v materialnem smislu je bila univerza, pač ni bila avtonomna, je bila od države odvisna in seveda v italijanskih oblasti, razen tega začetnega odloga, ki sem omenil, seveda je tudi tukaj, ne bila tako pravilni, so italijanske oblasti ideale delovati. Vendar je bilo to, da rečem, vse v mejah korektnosti in so se tudi na različne načine, bom temu reku, na nek način sofisticiran, na primer, kar sem omenil, da so prišli tudi italijanski profesori, rektori, zdaj imeni na pom naštevu, mišljeni se besedajo tudi za italijansko zgodovino, da imamo filozofski predavo, potem, na primer, v takem primeru, kjer bi tudi antično zgodovino ne italijanski profesor predaval, so izkoristili v pozitivnem smislu Voje Slava Mleta, ki je sicer za bizantinistiko, ampak so ga nekako imenovali tudi za to področje, če se je tudi na to spozna, to pa predvsem zaradi tega, da so preprečili, da ne bi prišel še italijanski profesor, ki bi seveda antično zgodovino predaval pač v znanju fašističnih duhu. Skratka, polno takih potez, ki niso bile formalno, direktno od oblasti. To je dejstvo, brez tega ne moramo biti. Hočem reči, da so pa tudi po vojni oblasti to zelo dobro razumele. Zato sem tudi poudaril, da Milko Gos po letu 45 ni odstranjen iz vodstva univerze. Temveč mislim, da do leta 48 ohrani prorektorski položaj. Skratka, to pomeni tudi nove oblasti. Nekako niso imeli do te politike v tem generalnem smislu nobenih zadržkov. Je pa še druga plat, tukaj sem ga hotel povdati, ne, tudi nevoljno, ampak zdan se mi pa ne sodi na fond, univerza je bila izjemno zadržana kot institucije, nikoli nobenih pripomb, ne glede, da je pač delovala tako in da je tudi na nek način mislil, presiljena sodelovati z delanskimi obstavljami, ni nikakršnih pripomb. Verjetno tudi
zaradi tega razloga, ki ga je Božo omenil, da je bilo. Tudi italijanske oblasti so tako ocenjevale univerzo kot neko srce, bolniške linije, kar je sicer po pravici povedano nekoliko pretirano, pa vendarle, skratka so imele tudi univerzo na nek način za svojo trnjavo. To se pravi, da je tudi med vojno sodina Hipina v svoji politiki v ocenjevanje, univerzitetne politike se ni nikoli skušali na ljubavne kandidirane. Povsem drugo je seveda pa da, a izogibanje politiki, kjer sem rekel, da je nekaj posla navedel, prav v tem zelo pomembnem trenutku, ko sem bil 12. september 1942, namreč to je čas, ko že poteka obložena kolaboracija in v bistvu ta sestanek seveda ni imel namen, da bi se v tem odločali za ali proti, temveč samo, da bi širša javnost odprla. No in kot rečeno, Mirko Kos je to čisto spretno, besedno, se samo izognil temu, da bi se udeležil sestanka. Zdaj, druga stvar je pa to opredeljevanje za časa pokrajinske uprave. To sem pa povedal, to si ti si zelo natančno to tudi opisal, kako s kakšnimi metodami bi rekel, so jih dobesedno pisirati in potem nekako tudi vzvodnih pozivske pomoči različnih drugih javnih manifestacijah, direktor je mogel biti po službeni policiji prisoten. Ampak ko če meči to po vojni, da si tega niso tako še vedeti nekaj gardelijansko pomilo, kar bi bilo proti principo, ki je vlavalo tudi vojno na militarce. Pa še to, na primer, no, ta božična, kot je komunistična spomenica, ko so, ko je v Trbisu, da je bilo v Slovenskem domu, pa Slovenska objavljena zadnji dni decembra 43, ne, in ko so to nosobeno vzeli v roke, dobili ne, neko Kidrič, to je pač v enem pismu piše, to je pa nemogoče, to pa niso vsi, pa je pa pohno taki, ki so naši, ne, ki so jih vsa skratka ne zaučitno prisilo, to ni, ne, tako se pravi, da v tem smislu pravzaprav to konkreten, ta, na podpis, ne, nikakor niso ocenjevali kot nekaj, kar bi bilo proti, delovanje proti odstavniške organizacije. Prav tako je, na primer, za ta zbornik zimske pomoči. To je značilno zanje, da pravzaprav teksti, ki so v zborniku, so lahko popolnoma, rekel, nimajo zveze s politiko, lahko lepe pesniške, mislim, pesmi, članki, kar tako, ampak je potem uredništvo tega zbornika dalo uvodu celotnemu zborniku poudarjen. No, to pa je dokaz, ne, to so vsi ti, ki se, ki so, zastopajo stranišče, protikomunistično stranišče, ne znate. To so bile take oblike, ki so bile tudi dovolj inteligentne, da rečem tako, no, tudi stranišče, ki so tudi nasprotno so kapitanstva, ampak, kot rečeno, ta vodstvo odborniške organizacije do zadovoljnih ustanov, ne samo do univerze, zelo, zelo, zelo desničnega državna, veliko tolerantna, dosti bolj kot do marske prijatelji. Prakušaj se nekaj prišel sveči skratko. Pa tako zapravo vidi, da je univerza nekaj le trebovala pravzaprav vaš čas pedagoško, relativno pravzaprav čas vojne, presenetljivo, efikasno, ne, nekaj delo, da je bilo napravljeno nekaj čez 80 doktoratov v tem času. No, jaz imam podatek 850, ampak lahko da je to. Pa 850. No, pa ampak to je že, če primeraš to je nekaj vojne, če je to še celo. Zdaj, če gledaš 80, to je to 16-80. No, pa se. Ja. No. Doktoratov ali doktorskih dizertacij? Ker pravniki... Takrat je bilo to. Ja, ja. Takrat je ta finesima. No, je relativno, tudi vemo, da je tudi zgodovina, da je od tega, kar nekaj ni doktorirali na to. Ja, ja, je bilo to mešanje tega, na nekih področjih je rekel, relativno normalno potekalo, ne? Ja, to je pa še... Samo kratko, mi se tudi tako problem, da naši študenti, ne, pa zavezna tehnologija, kako so uporabili, ne, v drugih državnih pomočih, koliko je problem, da je civilno področje sem kratično, po moni koncepti, ali tradicija, ne, če greš ti pozno igrati, se bo ima najviše jaz, če je ima prava, ne, to področje, ki se pa prava, to bi bila
tako da je pažno tudi. Tako je bil pa s nekom, ki je naredil 8 semestrov na Dunaju. Tako je bilo pa s nekom, ki je naredil 8 semestrov na Dunaju, potem se šel, bil mobiliziran, se vrnil tudi naredil rigoroze in se je znašel v novi državi. Kako je bilo pa, mislim, kako se je znašel? Kako je? Ne, mislim, pravnik. Ker ogrsk, ker mislim, da je bilo tudi nek problem, da recimo hrvaška rehabilitacija za pravo nekako ni najbolj ustrezala zaradi ogrskega prava. In zato so bili zelo do teh paralelnih stolic v Zagrebu, so ti sami zagrebski profesori nekako skeptični, naši pa tudi niso. Zato je pravzaprav en sam habilitiran v Zagrebu od teh naših prvih, ne, 18. Ja. No, mogoče pojama se to bolj Peter, v bistvu v času avstrijske monarhije diplome ogrske konice pa nas niso prinesli. Niso, ja. Niso da nas trebali v pet takih hodov, ker učit bliz študirati, ne trebi. A ni bilo se bilo. Se bilo da nas pričevali. Ja, ja, zato je bilo pod leto 18. Ja, zdaj pa vendar lepo se pauzo na tem, kjer se godi, a lahko to med pauzo vprašate, ker 15 časa.